Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Passat, letnik izdelave 2019, 141 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodb ter brez korozije. Zaščita zadaj, prav tako brez poškodb. Zadaj levo, prema, vzmet ter blažilnik se v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vzmet ter blažilnik se odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, ročniki, manšeta ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, ročniki, manšeta ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Zadnji oziroma sprednji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021 s 7 mm profila. Prag vozila na levi strani je odlično ohranjen. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021 s 7 mm profila. Zadnji odbijač odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Vozilo ima nameščeno električno vlečno napravo. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, prav tako brez poškodb, pneumatika letnik 2021, 7 mm profila.